Štekam, kaj so mi ljudje rekli, ko so me vprašali: "Ej, ti si vegan, kaj pa pol sploh ješ?" Ker včasih je res malo problem tako, a veš, ti hitri sneki. Pač, jaz sem bil navajen odpreti hladilnik in recimo vzeti ven sir, kakšni sendviči, kakšni prigrizki, take stvari me malo begajo za enkrat, če se vem, sadje, zelenjava, ok, še dobro, da je poletje, ampak... Jaz bom kar ene bombone vzel, spet so veganski. Green Ur Heze, neki zajci, spet so brez želatine, pa da vidimo, če so tile mogoče kaj boljši od unih Haribo, ki jih pa mim grede še kar imam. Zajec, wow, super. Ok, malo so cheesy tele bomboni, ampak dajmo probat. Brez želatine, prav piše gor, vidimo kakšen je okus. Dober, sadan. Nalepil se na zobe, ravno prav sladki, a so vsi tile, katere so v bistvu brez želatina. Všeč so mi, jaz grem zdaj naprej na delat, nekaj moram skuhati, v bistvu pripravljam vegansko pito, recept bom kmalu objavil in živite, se vidimo.